Glej za Mašo Rihtam. Če bi mi en let nazaj nekdo rekel, da bom naslednjo veliko noč imel tako obhajal pa praznoval, da bom sam v cerkvi preko livestreama, preko Facebooka in drugih kamer, mu ne verjel. Če mi kdo rekel, da se lahko občestvo pravzaprav poveže in naredi tudi preko socialnih omrežij, mu ne bi verjel. Če bi mi kdo rekel, da bi se predvajale svete maše po Facebooku in da bi bilo preko 6000 ogledov na livestreamu in potem še dnevnih več 10000 ogledov, vse do 50 recimo, ne bi verjel. In če bi kdo rekel, da bo za veliko noč približno 200 duhovnikov na Facebooku in da bodo tudi 70 in več leti duhovniki si naredili Facebook profil in na tak način se približali svojim faranom, tudi ne verjel. No in zdaj po veliki noči vse to se je zgodilo. In vse to je in zdaj verjamem. Skusil sem nekaj posebnega, ne, poseben način. Ta koronavirus je naredila pravzaprav eno revolucijo, da je socialna omrežja polna nekih nabožnih in lepih programov in slik in molitev in razvanih župnikov, ki prosijo in mašujejo in darujejo sveto mašo, sicer v svojih zaprtih cerkvah. Nikoli se ne bi mogel misliti, da bi čez noč bilo po družinah toliko ene molitve in nikoli se ne bi mogel misliti, da bi toliko družin in posameznikov si zvečer ustavilo svoj dan, se priklopilo k sveti maši in jo skupaj s svojim župnikom nekak spremljali, molili, prosili. To je za moje pojme ena posebnost. In na tem področju gotova revolucija. Ma, če bila ne vem kakšna kuga še posvetova, ne vem kaj, nikdar ni bila velika noč prazna vernikov v cerkvah. No, na tak način pa smo se vseeno lepo povezali. Kadar darujem sveto mašo v tej že znani kapeli, jaz imam resničen občutek, da smo skupaj. In pravzaprav cel dan se mi vrti z mislijo, zvečer bomo skupaj darovali sveto mašo. In čutim se povezane. Res, ja. Pogrešam osebni, fizični stik tak, da bi imel zares ljudi tukaj noter. Pogrešam. Pa vendar, v tem trenutku, kjer se nahajamo, pa kjer smo, pa je to trenutno edini možni način. Kaj hočem povedati? Povedajte, kako smo bili tudi duhovna bitja. Duhovna bitja, ki z mislijo, ko rečeš, molim zate, lahko že nekoga pomiriš. Ki z mislijo in besedo ti lahko nekoga nahraniš. In kako ima Božja beseda eno veliko moč povezovanja. Tako lepo se mi je zdelo od naših škofov, ko so dali kar natančno razpored, daj se kaj mašuje. Čutilo se v zraku, pa če tudi sem bil sam, le v tem trenutku imamo vsi sveto mašo in v tem trenutku vsi nekak skupaj molimo, v tem trenutku smo si res na nek poseben način povezani. Z tega vidika smo pa res revolucionarni. Pa ne še kdo reče, da je cerkev zastarela. Ma, mislim, kar lepo je šla korak s časom naprej. Vse dobro vam želim. Korajžo in veselo. Pa zvečer se vidimo pri sveti maši.